Rojen sem v Mojstrani, 1. aprila 24. Celo tako je bilo, da je babica bila zdravega, skoraj ni hotela priti v Mojstrano, da je en na ščep vržila, ki je 1. april bil, tako je prav navada, da so se posebej prepričali, da je nujno ne more jeti, mama je bila na porodu, tako da pač to se jaz nisem spomnil, to se spomnil od pripovedovanja, sem bil še premajhen takrat. Potem v šolo sem začel hoditi v Mojstrano, ker je oče komandir postaje orožniške, je bila želja njegova, pa da bi nas v šoli dal, in videl, da na podeželju v Mojstrani nima kaj z nami, in se je premaknil, so se premaknili z Mojstrani v Poljane nad Škofjo Loko. In smo bili tam, hodili 2 razreda, enega v Mojstrani, 2 razreda tam, od tam pa v Ljubljano. Pa v Ljubljano je dobil pa službo v tej železniški šoli, je bil nastavnik do vojne. To je tisto mladost moja. Zdaj, dobro sem se počutil povsod, kjer smo bili, in v Mojstrani, moram to povedati, da imam ena redkih še živečih, ki imajo Jakoba Aljaža podpisanega v krstnem listu. Jaz ga imam še v krstnem listu, njegov podpis, ki je bil župnik takrat na Dovjem. Potem se spomnim teh raznih smučarjev mojstrskih, Jana Spolda, pa je bil sošolc moj, pa sem še trenutno bi mogel pobrskati malo. Veliko je bilo teh spominov, v Mojstrani, potem smo šli v Poljane, v Poljanah je bilo podeželje, čisto podeželje, je bilo pač svojega razmerno primerno, sem se vklopil tudi tam med mladino, tako da se je bilo kratko, pa v Ljubljano, v Ljubljano po Mostah, Zelena jama, in tam sem bil do okupacije, končal osnovno šolo, se vpisal v gimnazijo za Bežigrad, in v gimnaziji sem bil pa aretiran, 42. januarja že, 42. leta, so nas 4 aretirali, Italijani, in od takrat naprej sem bil pa po zaporih, in v našem ljubljanskem zaporu, pa v italijanskem zaporu, pa skupaj bil z mnogimi poznanimi politikarji, tudi našimi, recimo z Miha Marinko, je bil takrat v Italiji v istem zaporu, pa veliko takih poznanih, kasnejših politikarjev je bilo. In to sem pa do 44. leta, sem izpustil, sem služil svojo leto pa pol, pa prišel v Ljubljano, pa sem se mogel pa zaposliti. Jaz nisem bil niti končan dijak, niti šole nisem več mogel in sem se mogel zaposliti, sem se zaposlil v gradbenem podjetju in sem bil potem gradben delavec. In kot delavec sem končal 7. gimnazijo, pa maturo pa so pa še potem, ko sem bil v naši vojski, ko so nas prišli osvobajati, sem se vključil v našo vojsko, v Knoj, nisem vedel, da je Knoj bil to, pač enota je bila in pa sem tam gimnazijo končal, pa po počitnicah sem se v Zagrebu vpisal na fakulteto, gozdarsko, ko sem pa šel v Zagreb študirati.
To je na kratko. Veste kaj, spomini. Če bi vse srečal sem ljudi veliko, ki so bili politikarji, pa vse sorte bili. Sem bil z Vosovci skupaj, z raznimi kasnejšimi politikarji. Mene politika nikdar zanimala. Tako da tudi po sem bil sproščen, sem šel raj delati fizično, da sem do konca vojne bil potem kot delavec. Veste kako je, z Mojstrem smo na Dovje v šolo hodili. Z Mojstrem na Dovje. Po letu v redu, po zimi smo pa smučke na Ramo v šolo, tam smo jih pustili pri hiši, tam sosednji hiši, kaj je bila tam ena trgovina, in smo tam pustili po pouku, pa smučkam nazaj v Mojstranovo. To je bila zime, so bile take. Takrat ni bilo smučarije, bila samo leteki so bili, laufali smo, pa spusti tako dol, tako navadno. Slaloma takrat še ni bilo, pa teh disciplin, pa jih so bili, vele slalom, pa ne. To je bilo primitivno vse, Zaradi me je en kolar naredil smučke, ki je oče bil službil tam v Mojstrani, imel pač toliko veze, da je naredil potem ene vezi, ne vem kako mi jih enkrat oče skomandiral, tako primitivno vse. En razred sem v Ljubljani naredil, pa je bila pa gimnazija, da sem mogel pa čez dan se učiti, pa še pouk je bil pa en teden, je bil dopoldanski, en teden popoldanski, pol. Pa sem šel pa študirati za Zagreb, Sem pa še kot v naši vojski sem še maturo naredil, končal. To mi je bilo omogočeno. Pa je pa po demobilizaciji pa v Zagreb, 47. Pa 5 let v Zagrebu, na Gospodarski fakulteti. Tam je bilo 2 smeri, biološka pa tehnična. Jaz sem se za tehnično odločil, tehnična je bila bolj to izkoriščenje gozdov, pa to, biološka pa bolj po semenjevanju, pa tako da. Pa sem pa bil, po diplomi sem se zaposlil pri hudournikih in vso svojo kariero, delovno kariero, dejansko to, kar sem pri zidarjih delal, je drugo, ampak kar sem pa strokovno delal, sem pa v hudournikih bil, sem pa vse skozi dal, od mladega inženirja do tehničnega vodja, do šefa projektive, do direktorja, do svetovalca, do konca, do penzije, tako, na kratko povedal. Ker je pa v Evropi hudourništvo kot dejavnost, vodarska dejavnost spadala pod gozdarstvo, in tudi v Sloveniji to bilo potem v sklopu gozdarstva kot urejanje hudournikov, ker vode so začne v hribih, in tam se začne in od tam prihaja tisto, kar pa je škodi dol dolini, in zaradi tega jaz sem začel na Gorenjskem, v Belem potoku dol, v Martuljku, pa v Sedevčniku, v Mojstrani, po Planici gor, po Bejci, pa sem šel pa na Korošk, na Savinjsko dolino, pa v Istro, dol na Primorsko, Tu sem pa po Sloveniji skozi dejal. V tem sem se še spopolnjeval, v to, da bi to pa dekoristilo, ampak tukaj sem prišel, da sem prišel do vseh teh funkcij v podjetju, od projektanta, pa do izvajalca del, pa do tehničnega, pa do direktorja. 2 mandata sem bil direktor podjetja, v ta zadnjem mandatu bi lahko še ta 3. mandat šel,
absolutno je bilo vse že dovoljeno občin, da me bojo požegnali, ne. Takrat smo imeli tu križco, jaz pa križce nisem imel, a ne. Je bilo to malo pogojeno, a ne. Seveda, da sem bil dobro zapisan kot delavec, da so imeli koristi, a ne. So rekli, zdaj dajmo ga pa še enkrat, a ne. Pa sem iztekel, ne, pa sem šel pa v penzijo. Zaustavljali se mi ne, pa če so se bregove rušili, kaj noter, ne. To smo bližine, pa ob cestah smo ceste ščitili, recimo. Za železnico smo delali, razne drenaže, pa da smo preprečevali, da je ta negativni vpliv voda, a ne, ali na naselje, ali smo naselje ščitili, ali pa objekte, a ne. To so pa ceste, železnice, ker te so bili pravzaprav ta glavni poborniki, cestarji pa železnice zaradi hudournikov, ne. Ker ko si prišla enkrat voda v strugo, konec bilo, ne, pa ste mogli gor začeti, a ne. Spodaj je bilo vse premalo, a ne. Ponavadi se vode urejajo od zgoraj navzdol, a ne. Te pa zmeraj bilo tako kurativo, a ne, ker je bilo že prepozno, a ne. Za tisti je bil pa denar, a ne. Za gor je bilo pa denarja manj, a ne. In potem smo pa nekaj gor delali, pa nekaj dol, nekaj gor, nekaj dol, a ne. Veliko bilo narejenega, veliko pa sam, če vam povem, to je zdaj vse nekaj propada, vse skupaj, ne. Ni nobenega več obskrbel za to pa to. Takrat smo bili mi, podjetje naše je bilo podjetje za urejanje hudournikov, smo za to odgovarjali, a ne. Mi smo letno plane delali, smo imeli svojega nadzornika, da so hodili po terenu, pa opozarjali, to je treba popraviti, to je treba narediti, to je treba to. To je vse skupaj. Se sploh ne rad spominjam tega, ne. Dobro, jaz se spominjam rad svoje službe, ampak to, kar je zdaj pa. Pred vojno, ja, kaj sem pred vojno. Pred vojno se spominjam obiskov kralja Petra, ki je hodil na lov v Krmo. In kot orožniki, ne, kot oče, so bili prej obveščeni, kdaj bo prišel, da so razpostavili patrole, ne, križišča pa tako, ne, da je vse v miru potekalo, ne. Mi kot otroci smo pa pozdravljali, ne. Zdaj, a je šel skozi Krmo, po dolini gor, zbleda po tej Krmi, dolini Krme, ali pa šel te po dolini gor. To se pa ni vedelo, to smo še zadnji moment zvedeli, ne. Pa tako, vaški državljani so bili. Spomnim se, nas se spomnim, v moji strani je bil pa na Dolgem smen, po župnijski cerkvi, ne. V moji strani je bilo svet, pa na Dolgem, zdaj pa telovadili smo, ne, smo bili po Sokolu takrat, je bilo to društvo telovadilo, smo se malo razgibavali, ne. Pa tako je bilo, ne. Nastopali smo nastopali v Jesenicah smo nastopali, pa kasneje v Poljanah smo nastopali v Gorenji vasi, pa v Škofji Loki enkrat. Pa v Ljubljani se pa nisem kamor vključil, ne. Smo v Zeleni Amsterdam, čist na koncu Ljubljane, ne. Pa je bilo samo polje, od nas dol samo polje. Vojna je prvič aretacija, kako je do tega prišel. Šele v arestu sem izvedel, zakaj sem pa noter, ne. Jaz nisem vedel, sem bil že obsojen. Kdo je to bil? Šele poj bi šel v gimnazijo, ne. Sem šel z aresta prišel, da bi končal gimnazijo, ne. Mi je ravnatelj svetoval, je rekel, raj ne pojte, pa karkoli se bo zgodilo v tej gimnaziji, ne,
boste ta prvi šel not, ne, ki ste že bil, ne. Tako da sem bil, zamerila se mi, kdo je to bil, kdo je tisti kraval gradil takrat, zaradi koga sem šel v arest, ne. To je vse ostalo nekaj nerešeno. Zaprt v gimnaziji, zaradi sem pa povedal, čisto tako povedal, zaradi Tomparije. In fantje so izzivali, Italijanec skozi okno dol, prišel oficir z eno ekipo, pa je dva izlegla, zvežila reda, pa dva znažila reda. Hori smo šli, pa vse pred sodišče pa je, da smo izzivali vojake, da smo. Ja, po Mostru smo živeli, veste, kje smo živeli? V Mostru smo živeli, se ne vem, kaj je teh hiš, včasih je bila tam žandarmerija spodaj, zgoraj na vrhu je bil pa stanovanje, ne, tam sem jaz rojen bil, ne. Ja, veste kako, radi smo prišli v Kranjsko Goro, ne. Torej, oče in mama sta s Kranjske Gore. Rojen sem v Mojstrani, to se pravi občina Kranjska Gora, ne. Tako da smo vsi Gorenjci, ne, vsi od naše familije, vsi rojeni gor. Ja, jaz vam povem samo to, da smo mi na počitnice hodili, ne, tukaj smo bili v Ljubljani, ne, smo učili na počitnice, takrat smo delali, smo strice pomagali, pa sorodnikom, ki so kdor kosil, ne, smo po drvarske pripravljati, ne. Drva smo pripravljali za zimo, za hišo. Ne. Tako da, zmeraj je bil kakšen del, ne. Tako da zapuščal ni noben, ne. A veste kaj, sem malo konzervativen, ne. Da mi je Kranjska Gora bolj všeč včasih, kot pa zdaj, ne. Zdaj se hoče modernizirati, pa to. Včasih je bila pa to preprosta vas je bila. So bile še korita, zvečer živina prišla s hribov, pa vsako štalo so že kar vedele krave, ki so doma, so vsaka vedela, kam iti, pa še napile ta prvo vodo tam pri koritih, napile vode, pa so pa še domov, ja. Je bila bolj vaška, veste. Zdaj pa je pa turizem prišel, ne. Turizem je pa začel malo spreminjati, so ljudje začeli oddajati, so gradili tudi v ta namen, ne, pa smeri kakšno sobo za turiste pa tako dalje, ne. Tako da. Skromno je bilo, veste. Tako vam rečem, skromno. Zdaj, gledam te mlade, gledam, to je vse nekaj beži. Kam greste, dajte čakati malo, počakati, vse nekaj. Jaz svojim vnukom prepovedujem nekaj. Pa dedi, pa ti si star dedi, pa dedi, ja. Takrat so bili časi taki, ne. Zdaj pa to drugače, ne, da je to čas teh hiti. Imajo vsi računalnike, ker še radio nismo imeli, ne. Pa sem pripravil radio, da smo še pa so bili dvojno zaprli, zapečatili, ne. Sem zapečatil na radio. Ja, skoraj bi rekel, jaz če zdaj gledam mlade, več sem imel od mladosti, takrat kot zdaj mladi. Več od mladosti je bilo. Bolj sem se veselil vsakega, sem se veselil vsega. Vsega se je vesel. Zdaj pa čas tak, da vsak je po svojem, ne, ni več.